Pozdravljeni, sem Marija Milič in gledate MoneyHow, prvi podcast o upravljanju denarja pri nas. Danes se bomo pogovarjali o posledicah vse bolj neugodne demografije in pa o prihodnosti naših pokojnin. Z menoj je Igor Lončarski, profesor iz Ljubljanske ekonomskega fakultete in ki smo ga že tudi gostili na MoneyHow. Pozdravljeni. Živjo. Evo, kot rečeno, bova danes pogledala v drobovje demografske krize in vplivu na naša življenja, na naše pokojnine. Preden pa greva na to temo, ne moreva prezreti aktualnega dogajanja, sicer protestov v Franciji. Tam že dober teden divjajo protesti zoper dvig upokojitvene starosti z 62 na 64 let. Pri nas sta sicer zdajšnje pogoje za starostno pokojnino 60 let starosti in 40 let pokojninske dobe brez dokupa, oziroma 65 let starosti in 15 let zavarovalne dobe. Slovenija ima tako med evropskimi državami eno najnižjih starostnih mej za upokojitev, zato je tudi OECD Sloveniji predlagala postopen dvig najnižje starosti ob upokojitvi in sicer na vsaj 62 let ob 42 letih delovne dobe. Tukaj ne smemo spregledati tudi nekatere države, ki imajo bistveno višjo to upokojitveno starost, recimo Danska, Grčija, Islandija, Italija so jo zvišali na 67 let, Španija, Portugalska, Nizozemska, Irska 66 let, celo v Nemčiji, Avstriji, Belgiji, na Poljskem je ta starost 65 let. Zdaj, vem, da ne komentiraš notranje političnih zadev, ampak vsem pod črto pokojninske reforme so politično vprašanje in to ne gre za najbolj priljubljen politični ukrep, če lahko tako rečem. Recimo v Franciji Macron nima dovolj podpore v parlamentu, da bi spravil v bistvu ta zakon k življenju, zato je zaobšel parlament s klicevanjem, to je njihov poseben nek zakon, tretji odstavek 49. člena ustave, ki je bil prav zasnovan za namenom preprečitve zakonodajne paralize. Pri nas vlada ima, večino v parlamentu takšen zakon načeloma bi lahko speljala, vendar se naša vlada trenutno ukvarja z drugimi težavami, recimo komunikacijskimi šumi. Tako da, ja, predlagam, da najprej pogledava, kje trenutno demografsko smo, pa kakšne so recimo napovedi. Ja, zdaj, vsa zahodna Evropa več ali manj se stara, ne? Zdaj, države se različno starajo, recimo neka Nemčija, ne, se bistveno hitreje stara kot recimo Francija. Se pravi, če gleda razmerja med, bom rekel, mladimi, nekje, lahko bi tri kohorte gleda, se pravi, nekako tiste, ki so mladi, pa niso še delovno aktivni, potem tu populacijo, recimo od 24. leta do 65. 60. ki je delovno aktivna in potem starejšo populacijo, ki je upokojena, ne. Tukaj je malo razlik med zahodnoevropskimi državami, pa generalno gledano imamo vsi podoben izziv. Se pravi, demografski prehod pred vrsto let, ne, povzroči seveda tudi z razvojem, ne, gospodarskim, ne, povzroči tudi to, da imajo družine če dalje manj otrok. To pomeni, da ljudje tudi dalj časa živimo po drugi strani, kar pomeni, da je priliv otrok manjši, krati se življenjsko pričakovanje povečuje in se ta razmerje v bistvu družbeno med, bom rekel, odvisnimi posamezniki v družbi, to so tisti, ki so recimo upokojeni, pa tisti, ki so še mladi, pa neaktivni in tistimi, ki jih podpirajo, se pravi delovno aktivni poslabšuje. Ne. Seveda, zdaj glede teh, bom rekel, odvisnosti so tudi različni, bom rekel, sistemi v različnih državah, ne, ki so pač pogojeni, bom rekel, zgodovinsko, institucionalno, kulturno, ne, tako da države se na nek način, ko si prej omenila, kako so v bistvu zakonodaje glede upokojevanja različna, tudi na različen način nekoliko soočajo s temi izzivi. Aha. Ja, zdaj, ko omenjaš vse te izzive teh različnih držav, ne, nekje sem zasledila podatek, pa ne vem, mogoče ti bolj veš, recimo Italija ima kar zelo, zelo velik problem in čez nekaj desetletij napoveduje celo, da se bo število prebivalcev prepolovilo v Italiji. Zdaj, moja specializacija, sem ukvarjam z demografijo, ne, sem finančni ekonomist, drugi moji kolegi se ukvarjajo s temi projekcijami, ne, in jih bolj podrobno poznajo, ne. Ampak ja, pravzaprav ta prehod, ne, oziroma staranje projekcije, ki jih dela Evropska komisija za vse te države, ne, so nekoliko različne, seveda, zato sem tudi omenil primer, recimo Francija ima delež mlajšega prebivalstva bistveno višji kot Nemčija. Se pravi, v tej piramidi starostne strukture je nekoliko v drugačnem položaju, ne? Ampak splošno gledano ima pa podobne izzive. Zdaj, to, kar so imela glede Italije, ja, ne? Pač verjetno bo držalo, ne? Se pravi,
brez kakršnega koli ukrepa, če bi gledal samo naravni prirast prebivalstva, ne, verjetno v nekem obdobju, ne vem, pa dobro, zdaj verjetno govorimo o 50-ih letih, govorimo malo več, ne, bi lahko prišlo do tega scenarija, ki si ga omenila, se pravi prepolovitve prebivalstva. Ne. Zato tudi pravim, da se države nekako različno s tem spopadajo. Nekatere zagovarjajo potem tudi politiko tega, da se pač, bom rekel, izobražene delovno silo uvaža, ne. To pomeni, da se to nadomešča, recimo Nemčija imela zelo tak, pa še vedno ima tak pristop, ki ga pač tam posebej pač poudarja oziroma zagovarja gospodarstvo, ne. Ker Nemčija je tudi za razliko recimo od Francije ali kakšne druge evropske države, ne, recimo bolj industrializirana, se pravi delež proizvodnih dejavnosti v bruto domačem proizvodu je tam večji, ne, in oni se na drug način se imajo še dodatne izzive glede tega, če to želijo, ne, ustvariti. Je pa tako, ne, da verjetno tudi ta zeleni prehod bo tudi povzročil z vidika, bom rekel, zgorej, pristop od zgorej navzdol, ne, to, kar nam pač Evropska komisija nekako zapoveduje, ne, sicer konsenz ne bi bil, ne, konsenz v smislu, da pač se države se strinjajo, ne, da bo tudi zaradi tega zelenega prehoda verjeten del delovnih mest v proizvodnih dejavnostih se zmanjšal. Ne. Ker te seveda, kaj delajo podjetja? Podjetja potem v bistvu prestavljajo proizvodno v druge države, kjer pa teh omejitev v prihodne glede proizvodne in zelenega prehoda ne pričakujejo. Ne. Tako da tudi to je en vidik, ki je mogoče novejši moment, zato to podarjam, ne, ki bo tudi nekoliko spremenil pač to logiko teh demografskih gibanj v smislu, kaj države morajo storiti za to, da se s tem soočajo. V bistvu je zelo vse med seboj povezan, celotna trg dela, zdravstvo, pokojnine, vse med seboj so se zelo prepleta. Ne? Ampak dobro, mi da bova danes imela fokus na pokojninski blagajni. Naša vlada je ravno pred parimi dnevi, ko so se v Ljubljani odvijali, mislim, da že tretji protest upokojencev, je objavila, da naš pokojninski sistem stane 7 milijard evrov letno, 5,5 zberemo s prispevki v pokojninsko blagajno, razliko torej 1,5 milijard evrov se pa financira iz proračuna. Naša pokojninska blagajna v bistvu ima kar veliko luknjo. Ja, zelo na okrogel, te številke držijo, ja. Te številke se pravi luknje pod narekovaj, to pomeni, kar more v bistvu v spis priteči izven prispevkov, ki jih pač delovno aktivni vplačujemo, ne. Nekje, ja, je tam nekje milijardo, milijardo pa pol, ne. Z leti se ta situacija v bistvu umirila, ne. To pomeni, da že neki ukrepi vmesni podaljševanja v bistvu delovne dobe oziroma poviševanja upokojitvene starosti, ki je mimo grede še vedno tam pri moških 61 let recimo, ne? Ker ti to čez noč ne spremeniš, ker ljudje seveda, ne moreš ti ljudi zdaj čez noč reči, još pa delo pa 5 let, kot si pričakoval pred enim letom, se pravi, obstaja neka postopna gradacija teh ukrepov. Ne? Tako da red velikosti je, ta situacija se nekoliko stabilizirala, če bi gledali celo razmerja med v bistvu tistimi, ki prispevajo v pokojninsko blagajno, pa upravičenci do izplačili iz pokojninske blagajne, se je v zadnjih 10 letih celo popravilo. Ne? Se pravi, 2013 je bilo to približno 1,34, danes je že čez 1,5. Tako da nekako smo ta trend uspeli ustaviti in je zaenkrat recimo stabilen. Ne? Se pravi, ta, bom rekel, podpora proračuna. Je pa to seveda, ne, če damo številke na papir, ne, milijarda, milijarda pa pol, ne, to seveda so visoke, visoki zneski. Ne. Ki pa seveda zaradi staranja prebivalstva v prihodne projekcije, kot kažejo, recimo ne, leta 2050 ne bi bilo to razmerje, se pravi, če danes to razmerje, ki sem ga prej omenil med to skupino delovno aktivnih pa upokojenci, ne, približno se pravi, na vsakega upokojenca 3 delovno aktivni, ne, ne govorimo o prispevki, govorimo o tej kohorti, ne, bo to recimo leta 2040 samo še 2 in potem še pada in potem šele po letu 2050 po teh najnovejših projekcijah se stabilizira. To pomeni, zdaj smo na stabilni ravni, je pa res, da če ne bo nobenih sprememb, ne, pri tem upokojevanju, nadomestnih razmerih in podobno, ne, da bomo pač seveda šli v neko poslabšanje te situacije. Ja, se pravi, tukaj pa potem je tista politična volja nujno potrebna za to, da se zgodijo neke spremembe, tako kot sem povedala na začetku, ne? Ja, v bistvu ne gre samo, gre za družbeni konsenz. Ne? Politika je politika, družba je družba. Ne? Tako da gre za družbeni konsenz. Zdaj tukaj je pa spet ta, bom rekel, to, kar sem prej omenil, ne? Države s rečno s tem spopadajo, je razlika v bom rekel, kulturi, v institucijah, v nekem razvoju iz preteklosti. Ne? Se pravi zaupanju v
institucionalno ureditev države, zaupanju v politiko, ne nazadnje v ta koncept, nekako vidiš neko solidarnost. Ne? Tako da recimo Skandinavci, oni so celo šli tako daleč, da so recimo, ne bodo, govorijo o tem, da ne bodo fiksno vezali upokojevanje na starost, pa je premikali, ampak bi radi kar na pričakovano življenjsko dobo vezali. Ne? Se pravi, da v bistvu, kot se povečuje pričakovana življenjska doba, se avtomatično potem tudi upokojitvena starost povečuje. Ne rečem, da je to rešitev za vse, ne, ker moramo vedeti, da so tudi ljudje delajo v različnih okoliščinah, v različnih panogah, različna bremena so, delavec v proizvodnem podjetju seveda pri 60-ih, 65-ih enakega dela, kot ga je pri 30-ih opravljal, ne more več opravljati. Ne. To seveda je potrebno razumeti. Ne. Zdaj, kako se potem to rešuje, ne, da se ljudi znotraj nekega ali istega podjetja ali neke panoge ali sistema zaposlovanja preusmerja na druga delovna mesta, ne, to je pa spet drugi izziv. To je pa kar zanimiv koncept na pričakovano življenjsko dobo, moram priznati. Ja, Švedi so o tem že govorili pred leti, nisem šel preverjati, ali so potem to uveljavili, zato ker vsi imajo enak izziv, vsakič znova je potrebno se spogajati na za spremembo, bom rekel, te upokojitvene starosti. Ne? In potem so razmišljali, ok, ne? Zdaj, zakaj bi se vedno znova spogali, dajmo to na neko objektivno mero vezati in je potem vsem jasno, kaj to pomeni. Ne? A mogoče glede na to, da Slovenija prihaja iz enega drugega sistema, ker smo nekako živeli ali pa bili vzgajani v duhu, vse bo država poskrbela za nas, ne? A to se je nekako že dal na stran in vse nekako Slovenci začenjamo zavedati, da bomo mogli pa sami poskrbeti za to. Ja, zdaj prihajava že na področje, kjer se sprašujeva o ureditvi pokojninskih sistemov. Ne? Se pravi, mi smo prišli pred x leti, ne? Se pravi po osamosvojitvi, ne? Zdaj že tega kar nekaj let, ne? Več kot 30 let. Ne? Prišli iz sistema, kjer v bistvu zasebna pobuda, ne? Se pravi v smislu kapitalskega trga ni bilo, vrčevanja za starost na način, da bi vrčeval v nekih finančnih instrumentih ni bilo. Ne? Pač v redu, bile so banke, lahko si imel depozit, ljudje so imeli nepremičnine in tako naprej, ne? Ampak ideja je bila, da v bistvu v redu plačuješ prispevke in ko se upokojiš, v bistvu ti država potem plačuje neko odmerjeno pokojnino. Zdaj druge države, ne, Evropske unije, se pravi, če gledamo ne vzhod, ampak zahod, ne, so že pred tem, ne, pravzaprav nek kapitalski sistem, dobro, imeli so že tak kapitalske trge, ampak tudi kapitalski sistem vrčevanja za starost, se pravi, da si imel neke pokojninske sklade, da si pravzaprav ne samo, se pravi, znotraj drugega stebra, delodajalci imeli sheme, ne? Potem je bil še tretji steber individualno, prostovoljno, vrčevanje za starost, tako da tam so bile prvič možnosti že pred tem in zavedanje ljudi pred tem, ne? Vzpostavljene. Ne? Tretji stvar pa je, ne? Eno je možnost, drugo je zavedanje, tretje je pa zmožnost, ne možnost, zmožnost, ali sploh lahko, glede na, bom rekel, premožensko stanje, ki ga imaš, vrčuje za starost. Ne? Tako da to je pa druga zgodba, ne? Se pravi porazdelitev, bom rekel, dohodkovna enakost, ne enakost, če želiš, ne? Pred in po predistribuciji, ne? Gospodinstvo, ali so sploh zmožni in koliko gospodinstvo sploh lahko vrčuje za starost. Ne? Velja pa, pač, ne? To je pa, bom rekel, matematika časovne vrednosti denarja. Ne? Prej, ko začneš vrčevati, ne? Manj moraš dajati na stran za to, da ob upokojitvi prideš na enak znesek. Ne? Tako da vsekakor se, ne samo moja generacija, predvsem mlajši, pa ne, moramo ali morajo zavedati, da ne, bo potrebno ali da je potrebno že čez zgodaj vrčevati za starost, nekaj na stran dajati, ne, in se ne zanašati pravzaprav, da bo država uspela rešiti vse težave. Ne. Ko se pogovarjam z mladimi, to imaš tudi zelo veliko priložnosti študenti debatirati. Ne, za njih je ta zelo oddaljen cilj pokojnina, ne, 60 plus ja, let. To so pa zdaj vedenske pristranskosti, ne, pa čustva, ki vplivajo na naše odločanje v razmerah negotovosti. Ne. Se pravi, zato sem tudi rekel, zmožnosti in možnosti. Ne. Pri mladih seveda, ne, se smo vsi bili mlajši, ne, ne bom rekel, sem že star, sem bil mlajši, kot sem zdaj, ne, pa vemo, kako je s tem. Ne. Se pravi, ja, najprej, nekako rečejo, ne, štalca, polje kravca, ne, in tako naprej, skratka, potrebe presegajo seveda tiste zmožnosti. Tudi finančni sistem je ne nazadnje tako narejen, da ti v bistvu omogoča, se pravi, zadolževanje. Zadolževanje za nepremičnino, za potrošniške kredite in tako naprej. Ne. Se pravi, da na začetku delovne dobe nekako ti prihodni dohodek že koristiš. Ne. Nečasovna alokacija potrošnje. Ne. In zdaj bi v tisti zgodbi moral nekje najti še prostor, da bi vsak mesec dal nekaj na stran, ne, za pokojnino. Ne. In tega mislim, da se ljudje, kljub temu, da
mogoče mislijo, da niso zmožni tega, da je dobro, da se vseeno nekako prisilijo v to in vseeno reče, ok, toliko damo na stran, pa pozabimo na to, damo v nek ustrezen varčevalni produkt, ne? Pa ne razmišljamo preveč o tem, kaj, kako in zakaj. Ne? Ja, dokaj ne dobiš izpiska in si zgrožen in ugotoviš, da ne opravljajo dobro delo nekateri upravljalci premoženja. Dobro, to je potem debata za pol. A lahko mogoče samo, to je pogosto slišimo, pač dosti krat pokojninske blagajne primerjajo s ponzi shemam, se pravi izplačila funkcionira na sistemu vplačil, tukaj vidimo, da je potrebno še nekaj ekstra dodati zraven, zato da sploh funkcionira sistem. Kako bi ti kot ekonomist komentiral to? Mislim, jaz zdaj težko rečem, jaz ne bi rekel to ponzi shema, ne? To je pač princip solidarnosti, ne? Zdaj, če gremo gledati 100 let nazaj, ne, se pravi, z vsemi industrijskimi revolucijami, ne, je bilo treba tudi nekako družbene pogodbe, družbeno ureditev nekako spremeniti. Ne. Ljudje so pred leti pač bili kmetje, ne, bil je tam nek posesnik, so obdelovali zemljo, ne, pa so pač bili tlačani, ali kakorkoli že. Potem bilo treba seveda z industrijskimi revolucijami, ne, prvo, drugo in tako naprej vzpostaviti seveda tovarne, ne. In zdaj, kako ljudi spraviš v tovarno, ne, pač v redu, ne, neke pravice jim daš, ne, osamosvojiš jih pač od nekega tega odnosa. Ne. In zdaj, na začetku ljudje tudi niso dolg časa živeli. Življenjsko pričakovano, življenjska starost je bila, ne vem, 50 let, mogoče 60 največ. To pomeni, da če si ti dolg časa delal, pač nisi kaj dost potem še živel, ne, da bi užival sadove svojega dela. Plus ljudje so bili, seveda družine so skupaj živele. Ne. Ni bilo te, bom rekel, ozke družinske celice, ampak so bile velike družine, ki so pač iz tega agrarnega, ne, vidika, ne, življenja prešle v industrijski. Ne. Zdaj, zakaj to omenjam? Ker potem naslednji korak je bil, ne, seveda, da ti to podporo znotraj družine pač nekako ločiš, tako da vzpostaviš nek pokojninski sistem. Ne. In tukaj je ta dokladni, ne, pay as you go, če želiš, zero pillar, ničelni steber, pokojninski sistem nastal, ne, se pravi, da neko socialno varnost zagotavlja potem tudi v obdobju po upokojitvi oziroma znotraj tega, če se karkoli zgodi, se ne vem, zaposleni poškoduje trajno in tako naprej, ne, se pravi, da se je to ločilo. V Aziji recimo do nedavnega pa še vedno velja kulturno, pač mladi skrbijo za stare, tam pokojninskih sistemov ni, ne. Tako da jaz ne bi rekel, to ponzi shema je pač nek sistem solidarnosti, ki pa seveda temelji na logiki, ne, da bi se mogla starostna struktura, ne, ostajati nespremenjena, ne. Pač tist, ki za tabo pride, pač tebe podpira, ki si šel ven iz sistema. Ne? Vse pravzaprav je to samo implicitna ali pa eksplicitna, recimo, ne, če bi res gledal, razvezava podpore družine na pač družbeno, da daš družbi pač pa posamezniku to orodje za podporo preživetja v starosti v roke. Ne? Seveda, potem pride demografske spremembe. Ne? Je pa res, da te demografske spremembe tudi za sabo potegnejo določene druge posledice oziroma imajo. Ne. Se pravi, govorimo, ne, kolega sam direkt govoril o demografskih dividendah. Ne. Ko ljudje varčujejo za starost, seveda v starosti potem trošijo, ker trošijo, pač to vpliva na gospodarsko rast. Ne. Se pravi, staranje samo, odvisno kako ga financiramo, ne, ni nujno slaba okoliščina. Ne. Tako da tukaj potem tudi pride tehnološki napredek, ne, produktivnost, rast produktivnosti, ko ti v bistvu vrčuješ za starost, se stok kapitala povečuje, ne, kapitalska opremljenost tistega, kar delamo v gospodarstvu, ne bi se povečala, ne, in ne bi na ta način tudi financirali višjo produktivnost. Tako da tukaj prijemo tudi na, bom rekel, tehnološki razvoj in podobno. Se pravi, stvari niso statične v času. Ne. Ja, to pomeni, eno je, da se spreminja demografska struktura, kar poslabšuje, seveda, ne, prijemo nazaj na to, ljudje vidijo to kot ponzi shemo, ne, vplačujejo, pa ne bodo nič iz tega imeli. Potem enostavno lahko to označaš kot plačilo davka. Okay, ni to pred moje vrčevanje za starost v spizu, ampak to je pač davek, lahko tako gledaš. Ne? Drugo je pa seveda, da se pač s tem tudi prihaja do nekega tehnološkega napredka in vsaka taka stvar zahteva potem seveda tudi na novo definicijo neke družbene pogodbe. Ne? Se pravi, koliko dobi delo od tistega svojega inputa, koliko pač more pa kapital, bom rekel, prispevati v to družbeno pogodbo tistega, kar zasluži. In ta razmerja so se spreminjala, se spreminjajo v času, ne? In zato vsi govorijo o tem, da je treba na novo redefinirati ta razmerja. Ne? Zato govorimo tudi o davčnih spremembah, koliko je nekaj obdavčeno in podobno. Ne?
Zdaj se je zelo veliko zanimivih stvari povedal, pa bi mogoče samo za začetek to azijsko zgodbo, ko se je rekel, da v bistvu tam ni pokojnin, da, v bistvu svoje, da otroci v bistvu financirajo življenje, jesen življenja svojim staršem. Ne? Vse konc koncev tudi mi že financiramo jesen življenja našim staršem, ker pač recimo, ko grejo v dom, moramo mi doplačevati otroci svojim staršem, ker pač enostavno so pokojnine tako nizke. Zdaj, če pogledava samo pokojnino, po zagotovljena pokojnina s polno pokojninsko dobo iz januarja ima 688 evrov, se pravi po 40 letih dela imaš zagotovljeno z januarjem 688. V luči 10% inflacije bi rekla, da je zelo težko živeti s tako pokojnino. Absolutno, ne. S tako pokojnino je težko živeti. Ne, ne vem, kakšno neko minimalno preživetje omogoča, se pravi v smislu, da v redu nimaš težave z nepremičnino, živiš v lastni nepremičnini, niti treba vdomiti. Ne. Nekako potem tisto golo preživetje brez ostalih obveznosti pa ugodnosti ne, življenja v starosti nekako omogoča. Ne. Ne omogoča pa kaj več kot to. Ne. Se pravi, res mehna, za veliko ljudi je pravzaprav to res resen izziv. Je pa tako, te pokojnine so pač temeljijo, ne, spis pač odmeri pokojnino na podlagi nekih prispevkov, uplačenih v preteklosti. Ne. In tukaj so potem, seveda, ko ti uplačuješ, ne vem, 30 let v neko blagajno, ne, to pomeni, da pravzaprav neka nizka pokojnina pomeni tudi, da je tudi uplačila tista v preteklosti in plača je bila verjetno tudi takrat nizka. Ne. Vezano na to, ne. Zdaj, ok, če bi želeli plačevati ljudem več kot to, potem bi mogli nekako upeljati koncept državnih pokojnin, kjer bi bila minimalna državna pokojnina kot nek temeljni dohodek, recimo za starost, ne, določena. Ne. To je pa spet zdaj druga zgodba. Ne. Se pravi, moramo razumeti, spis temelji na uplačenih prispevkih, plus obstajajo neke izjemne kategorije, ne, ki so, pustimo zdaj, sem rekel, to so neke te potem politične diskusije, ne, kdo je upravičen do česa, kdo ni. Ne. Ampak generalno, večina upravičencev v spisu pač prejema tisto, kar jim je bilo odmerjeno na podlagi uplačil tekom njihove delovne dobe, ne, oziroma dela. Ne. Tako da z tega vidika ne, je to, kar je. To pomeni tudi, da ker imamo kompresijo, pomeni, da tudi ne vem, najvišja pokojnina je tudi pač omejena na vzgore. Ne. Torej, veliko krat ljudje, ki so imeli pa visoke dohodke, ker nijamo te socialne kapice, ne, je pa potem kapica pri upravičenjih. Ne. In pač tak sistem imamo, tak sistem smo podedovali, da tako rečem, ne, in zdaj je seveda, kot rečeno, ni to stvar politične volje, ampak družbenega konsenza, da bi ta sistem spremenili. Ne. Še posebej, če gledamo medgeneracijsko. Ne. Ene generacije so zdaj tam, kjer so, druge šele prihajamo, v to bom rekel, upokojevanje bomo prišli čez 20 let, ne. Eni so še zadej, ne. Tako da bomo tudi v različnih okoliščinah. Ne. Ne govorim samo za Slovenijo, govorim globalno gledano. Ne. Ja, jaz se s tem kar strinjam. Zelo veliko stvari se spreminja, tudi če zdaj gledava trenutno aktualno dogajanje. Veliko je nekih novitet, ki lahko zelo vplivajo na vse. Mogoče tukaj bi samo omenila, da če koga zanima, kakšna bo njihova pokojnina, gre lahko na spis in si preko splošnega informativnega pokojninskega kalkulatorja tudi izračuna. Tako da to zdaj obstaja ta kalkulator, ampak ali bo to res potem tudi tako, bomo pa potem videli, ne? Mislim, jaz bom tako rekel, če si relativno blizu tistega datuma upokojitve, ne, par let, tis bo verjetno kar držalo. Ne, in tudi, jaz sem tudi prišel zase pogledati, ne, primerjati, ne, in ljudje potem tam lahko vidijo, aha, ne, pač po ričnih kriterijih, ne, kako se upokojiš, a se ti splača še tiste dodatne dve leti ali kakorkoli, da bi drug kriterij spolno delati ali ne, ne, ali boš raj dve leti prejšel v pokoj pa prejemo pokojnino, kljub temu, da nekoliko nižja, ne. Tako da ne vem, no, se mi zdi ljudje doskrat, odvisno od okoliščin seveda se odloča, da gre raj prej v pokoj, ne, pa nekoliko nižjo pokojnino prejmejo za tega, ker izpolnijo pač en izmed dveh kriterijev, ne. Da bi ustrajali. Ne? Ja, se to je v bistvu še kar precej zanimivo, no, kako, ko se pogovarjamo z upokojenci, njihov cilj je čim prejšnja upokojitev oziroma s temi, ki izpolnjujejo vsaj enega od teh kriterijev. Čim prej se želimo upokojiti in potem početi kaj v življenju, kaj počneš potem v upokoju še nadaljih 20, mogoče celo 30 let. Ker so je zelo mladi nekateri upokojujejo, ne? Tako da tistih 20 let, ja, ne, se da še kaj izkoristiti, se smo lahko še delovno aktivni oziroma še nekaj ustvarjamo, ne? Sej za veliko ljudi mislim, da je tako, da se pravzaprav recimo, zdaj govorimo o urbanem prebivalstvu, ne, ne o ruralnem, ne, ker imajo ponovat še
pač nek vidik obdelovanja zemlje in podobno, ne, okoli hiše, da se upokojijo, potem pa nekako po pogodbi mogoče še nekaj delajo pač pri prejšnjem, zadnjem delodajalcu, ne. Seveda so potem tudi drugi vidiki, govorimo o tej družinski celici, ne, se pravi, ne vem, vnuki, vnukinje, druge stvari, univerza za tretje življenjsko obdobje, ne, in tako naprej. Ne. Je pa, da se vrnem na prejšnje, ne, nimamo, vsaj kakor jaz vidim pri večini ljudi, ki poznam, da se upokojujejo ali pa so se pred kratkim upokojevali, ne, nimamo dobrih mehanizmov, da bi ljudje izpregli. To pomeni, da ljudem omogočaš, da pač nekoliko dalj časa še delajo, ampak delajo nekaj drugega. Ne. Se pravi, to strukturo tistega, kar upravljajo. Ne. So veliko, veliko ljudi je že naveličanih, nasičenih, mogoče ne, jim dal kakšno drugo stvar zadelati, ne, ne vem, mogoče tudi drugače vezal v podjetju te stvari, ne vem, glede mentoriranja mlajših, ne, ker vsem pravijo, ja, stari ljudje, pa kaj bomo z njimi, ne, ni res, ne, stari ljudje imajo veliko izkušenj, ne, ja, znanje je drugačno, ampak izkušnje so pa tudi pomembne, ni vse samo v znanju, ne, tako da to zdaj, če gledam svojo življenjsko pot, vem, ker si mlad, ne, si misliš, ha, zdaj pa jaz vem velik, ne, ampak izkušnje te potem naučijo, ne, da včasih se mora zdaj, da ni dobro biti pretirano samozavesten pri kakšnih stvareh. Ne. Vem, da smo izkustvena bitja, učimo se na lastnih napakah, ampak tukaj bi lahko tudi izkoristili drugače, bom rekel, ljudi, ki so tik pred upokojitvijo, pa mogli nekako razmišljati bolj praktično, ne, kot neki državah tudi to počnejo, spet bom rekel Skandinavija, ne, severnoevropske države, ker potem te ljudi drug način angažirajo pri njihovem delu in na ta način tudi omogočijo potem, da so tudi sami zainteresirani, da dalj časa ostanejo v zaposlitvi, kakor pa da napolno obremenjeni pod stresom, ne, do zadnjega v bistvu ustraja, ker potem pa seveda se želijo čim prej upokojiti. Ja, veliko krat se tako hecamo, da bomo kar direkt šli službe na žale, vsaj glede na to, kaj se trenutno dogaja. A gremo mogoče pogledati odmerna stopnja za izračun pokojnine. Tukaj so neke napovedi, da ne bi se to povečevali. Trenutno je 63,5% ob 40-letni pokojninski dobi. Zdaj, če čisto poenostavljava, če imaš ti neto poprečno plačo pač v tem obdobju 1000 evrov, to pomeni, da boš po 40 letih delovne dobe dobil 630 oziroma zdaj nek minimum zajamčen 688 pač od januarja dalje. Ja, oziroma se gleda ne celotna doba, ne, oziroma tudi to se podaljšuje. Ne, naprej bilo najboljših 10 let, zdaj smo že na 20, ne, tako da mislim, da počas bomo prišli kar na celotno dobo, ki se bo upoštevala. Tako da tukaj je malo trade-offa. Ne, če ti rečeš nižji odmerni odstotek od najboljših 10 let, ne, ali pa povečaš odmerni odstotek od celotne dobe vplačevanja, ne, vprašanje zdaj, a si potem, ne, si tam. Ne. Ampak ja, recimo, če poenostaviva, ne, če bi rekel, da ima vse skozi enako plačo, ne, potem prideva na te številke, ki si jih omenila. Zdaj, marsikdo bi pa rekel, da mogoče tudi to nepošteno, zato da ti dobiš 1000 evrov, ti vsak mesec plačaš v pokojninsko blagajno 350 evrov iz in na bruto plačo, poleg seveda drugih prispevkov, katerih zdaj nabova. Zdaj, dober upravljalec premoženja bi ta denar dolgoročno seveda plemenitil in ga potem seveda tudi bistveno več na konc dobil teh 350 evrov investiranih v pokojninsko blagajno, ki gre zdaj direkt upokojencem. Ja, zato ker je pač dokladni sistem, ne? Pay as you go, ne? Ja. Ne gre za kapitalski sistem. Ne? Zdaj moramo seveda vedeti, ne? Če je poprečna pokojnina v državi X, jo prijema Y upokojencev, ne? Potem moraš seveda, ko to zmnožiš, ne? Moraš reči v redu, če imamo za število delovno aktivnih, ki prispevajo, moramo do vsakega pobrati toliko, da lahko to zakrpamo. Ne? Seveda ne poberemo to, kot smo v začetku rekli, ne? Ker ima tisto milijardo, 300 milijardo pa pol vsako leto, oziroma približno 16% proračuna SPIZ-a mora zagotavljati v bistvu državni proračun. Ne? Tako da tukaj sta dva različna koncepta, ki jo ne smemo med sabo primerjati. Ne? Agregatno gledam z vidika družbe. Z vidika posameznika, seveda, tudi z mojega vidika, ko gledam, je seveda to frustracija. Ne? Ker se dobro zavedam, če bi, ne vem, tist prispevek, ki ga trenutno pač vplačujem v pokojninsko blagajno, ne? Če bi ga na svoj osebni varčevalni račun pri nekem pokojninskem skladu dal, ne? Pa bi pač to naslednjih 20 let upajoč seveda, ne, ob nespremenjenih razmerah, ne, se pravi, da ne pride nekih drugih pretresov, pa neke nove normalnosti, pa bistvene spremembe družbenih okoliščin, ne, vem, kaj bi z tega lahko potem dobil. Ne.
Moramo pa tudi mogoče drugače gledati. Ne? Imamo, vsi imamo starše, ne? Te starši so upokojenci. Ne? Oni so za svoje starše pač prispevke plačevali, ne? Zato so imeli pokojnino, mi pač plačujemo za to, da imajo naši starši pokojnino. Ne? Če mi teh prispevkov ne bi plačevali, oni ne bi imeli pokojnine. Ne? Seveda, implicitno, zato pravim, da se stvari spreminjajo. Ne? Družbeno je bilo zgodovinsko gledano, ok, bodo pa tvoji otroci, ne, naši otroci pa delali za naše pokojnine. Ne? In zato je ta demografsko staranje prebivalstva pač to, kar sem na začetku rekla, problem, ne? Ker se ta razmerja poslabšujejo. Ne? Ja, ampak takrat je bilo vse malo drugače, bila odmerna stopnja bistveno višja, kot je recimo zdaj, več kot 20 odstotnih točk razlike je. Ne? Ja, ja, ne, seveda ena izmed ukrepov za to, da so stabilizirali to zgodbo pokojninske blagajne, bila, da so seveda odmerne stopnje zniževalne. Zato pravim, da so tudi različne okoliščine različnih kohort, ne, različne. Ne. In tukaj bi se lahko zdaj začeli vsi med sabo kregati, ne, kdo je koga oškodoval, kdo je na boljšem, kdo je na slabšem. Ne. Ampak, ja, pač okoliščine se spreminjajo, ljudje niso krivi, da so se rodili leta, ne vem, 50, da so se rodili ta 60, leta 70, ne, pač. Tako je v življenju. Ne. Ja, ja, ne, se strinjam s tem. Igan Zakrajšek, je živel v Ameriki od 15. leta, je tudi razložil nam, ne, kako funkcionira sistem v Ameriki. Tam dejansko so ljudje prepuščeni praktično sami sebi. A lahko mogoče, glede na to, da dobivam zelo veliko vprašanj vezano na FIRE, se pravi ta movement v Ameriki, ki je zelo popularen in očitno tudi nekateri ljudje v Sloveniji mislijo, da bi lahko tako živeli, financial independence retire early, se pravi, da bi se ti dejansko lahko upokojil prej. Nekateri vem, da v Sloveniji celo se upokojijo prej, ampak potem tudi sami plačujejo te prispevke, minimalne prispevke, do tega, dokler ne dopolnijo 40 let pokojninske dobe. A mogoče kaj veš o tem movementu? Ne, moram reči, da je prvič sem to akronim zdaj slišal, ja. Neko si ga povedala, ne? Ampak mi je jasno, kaj verjetno za tem stoji, ne? Da se vrnem, zdaj da ti odgovorim na vprašanje, se vrnem nazaj, ne, zmožnosti. Ne, zdaj se deva vprašati v populaciji, kolikšen delež populacije pravzaprav zmožen se predčasno upokojiti, pa živeti od svojih lastno privrčevanih sredstev. Ne. Mislim, zdaj odvisem, kakšne imaš potrebe. Ne. Rečim, če bi bil zelo skromen, verjetno bo tega več, ne, ampak jaz mislim, da to je tako, da to je res ena stvar, ki ni nekak splošno razširjena v populaciji. Mislim, da to, saj jaz bi rekel, popčutko rezervirano za, bo rekel, nek sloj ljudi, ki oni tak nimajo, bom rekel, dobro, imajo neko minimalno neko pokojnino, ne, ampak rezervirano za sloj ljudi v ZDA, ki je pač finančno neodvisen. Ne. Zdaj pa, če gledamo njihovo strukturo dohodkovno pogledati, ne, je pa tisti delež, ki pa je dejansko finančno omejen ali pa odvisen bistveno večji. Ne. Tako da to je po moje, ne vem, zelo, zelo omejen nabor ljudi. Jaz ne bi rekel, da to za široke množice velja. Ja, mogoče bolj za to mladi veliko, kar to v bistvu fantazirajo tem, da bi mogoče se pa prej upokojili, pa bi pa počeli tisto, kar želijo v življenju početi, na ta način razmišljajo. Ja, viš, to je, včasih se mi zdi, da če gledaš ta družbena omrežja, pa to, ne, da imamo zelo izjemno pristranskost, ne, potem. Mogoče mladi so sploh bolj temu nagnjeni, ne. Ker na družbenih omrežjih se samo lepe stvari kažejo, ne? Samo dobre stvari, ampak življenje ni tako, ne? Življenje je drugačno. Ne? Tako da niso, zdaj, če vidiš ta FIRE, ne? Ja, to ni 80% populacije, ki si lahko to prvoš. To je mogoče, ne vem, na prste ene roke odstotki bi preštel, pa verjetno še manj. Ne? Tako da včasih potem dobimo napačen vtis, ne, da svet je pa res tako, kot se na nejem Instagramu kaže, pa ne, na Twitterju. Ja, ne, se strinjam s tabo, ampak ja, pač vedno so neke želje. A greva na to zmožnost varčevanja za pokojnino, pa koliko dejansko v bistvu sploh namen za to dodatno pokojnino? Koliko bi ti rekel spavce? Jaz ponovat rečem minimalno 10% vseh prihodkov, ki jih dobiš. To je nek minimum, če se pa ne moreš privoščiti teh 10%, pa saj nekaj. Ja, obstajajo neka ta pravila palca, ne? In zdaj seveda odvisno, v katerem dohodkovnem razredu si. Ne? V višjem dohodkovnem razredu, ko si, več lahko seveda namenaš dohodka verjetno vrčevanju, ne? Ker pač imaš toliko več dohodka glede na, bom rekel, tiste temeljne potrebe po potrošnji. Ne? V nižjem dohodkovnem razredu je pa to teži. Ne?
večina ljudi v nižjih dohodkovnih razredih pravzaprav se niti ne more razmišljati o tem, da bi lahko dala kaj na stran. Ne. Tako da tukaj potem, če gledava dolgoročno, če bi želela država spodbuditi varčevanje vseh, ne, bi mogla potem reči, v redu, smo pripravljeni, ne vem, zdaj, če podpora proračuna za spis milijardo, milijardo pa pol, ne, bi bila bistveno manjši znesek potreben, da bi pač ljudi spodbudil, tako da bi jim rekel, v redu, ne, za vsak evro privrčevan, ne, damo mi še toliko in toliko zraven, ne, ampak odvisnosti od dohodkovnega razreda. Ne. Se pravi, da bi bilo seveda najbolj ta prispevna stopnja, pa ne prispevna stopnja, ampak doklada države pri varčevanju v nižjih dohodkovnih, ne, v višji zgori pa pač bistveno nižja oziroma niti ni toliko potrebna. Tako da ja, 10-15% razpoložljivega dohodka, ja, pa seveda prej, ko začneš varčevati, manj je potrebno za enak izplen na koncu. Ne. Se pravi, če se zdaj, ne vem, star 45 let, pa razmišljaš o tem v redu, kaj bom zdaj v naslednjih 20 letih privrčeval, 10% dohodka ne bo dovolj za to, da si boš nekaj konkretnega lahko nabral. Če si pa star, ne vem, 30 let, 25 let, pa seveda imaš še tistih, rečemo, 35-40 let delovne dobe ali 50 bo, bog ve, koliko bomo imeli, ne, pred sabo, ne, tok stari, potem seveda je ta znesek potreben manjši. V odvisnosti seveda, kam se ga naloži, ne, in kakšne so stopnje donosnosti oziroma donosa teh naložb. Ja, ampak a lahko mogoče tukaj glede na to, da se stalno vsakič, ko pride neka nova vlada, govori tudi o reformi davčnega sistema, to pa tudi spet vnaša negotovost vsem, ki varčujemo za takšne in drugačne cilje, ker ne veš, vlada, v bistvu niti ena vlada do sedaj nas ni spodbudila k varčevanju. Če smo čisto iskreni. Ne? Tudi ta vlada ne vem točno, kaj pripravlja, ker ne znajo niti sami skomunicirati tega. Ja, negotova svezana na institucionalno okolje seveda je vedno, ni vsekakor odvečna, ne? Ni dobrodošla. Ne? Ne samo za obnašanje posameznikov, tudi za obnašanje podjetij, investitorjev in tako naprej. Ne? Tako da kolega Berg Skok je že pred leti, ko se s tem ukvarjal, ne? Že prvič, mislim, tega že več, 10-15 let nazaj, že takrat predlagal, pa je bil v neki delni skupini uvedbo teh pokojninskih proračunov. Se pravi, to, kar sem prej omenil, pravzaprav je ideja, ki on že takrat predlagal. Ne. Ampak ja, ko sama rekla, nekega posluha za to ni bilo. Moramo tudi vedeti, pri nas je postopek, proces odločenja, ni samo, da je vlada. Ne. Imamo še ekonomsko-socialni svet, sindikate. Tako da ta politična ali pa družbena aritmetika je precej kompleksna. Ne. In vsekakor nekaj, kar bi bilo potrebno narediti, je, da se ljudem na dolgi rok zagotovi neko stabilnost, kar zadeva okolje institucionalno, glede davčne ureditve, glede zakonodaje, ki govori o upokojevanju in tako naprej. Ne. Če se vrnem tudi prej na ta pristop, ki so ga Švedi predlagali, da bi pač ne vsaki znova se pogajal, ampak pač vezo na neko objektivno vrednost, kot recimo življenjsko pričakovanje. Ne. Tako da to vsekakor je nekaj, kar ne vem, kako rešiti, nimam ideje. Ne. Nismo edini v tem, tudi ostale države v Evropi, tudi tiste, ki smo imeli včasih za vzor, bom rekel, načina odločanja, ne, imajo težave. Ne. Recimo Nizozemci so bili vedno znani po tem, da so z nekim pragmatičnim, konsenzualnim pristopom, treznim pristopal k reševanju težav. Ne. Zdaj v zadnjem času, lani, že leto in pol vidimo, da imajo tudi sami težave, ne, ker očitno stvari se drugače lotevajo. Tako da ne, se mi zdi, da smo v nekem takem zeitgeistu, nek duh časa, ki neki, bom rekel, taki zdravi kmečki pameti pod narekovaji, ne vem, če je najbolj naklonjen. Ne. Ja, to zelo lepo povedal. Ampak ja, živimo v teh časih in mi moramo razmišljati, glede na to, da hočemo poskrbeti za svojo varnost na stara leta, na jesen življenja in ne želimo biti odvisni od vsakokratne vlade, moramo nekaj narediti. Zdaj, v Ameriki obstaja cel kup nekih pravil palca, koliko denarja moraš imeti privrčevanga do recimo 60-70 leta, zato da boš lahko lepo živel na jesen življenja. Neko pravilo do 60 leta 7-8 letnih plač. To dobro v Ameriki je malo drugače, ker ima drugačen sistem izplačevanja teh plač. Pri nas bi to pomenil, mislim, da okrog 150 tisoč evrov, tam nekaj taga. Ja, zdaj se pravi, lahko mogoče zdaj tako, agresivno bi mogla predpostaviti, da
mogoče nekaj denarja bomo vsem dobili iz ničlega stebra. Ja. Se pravi, če je to tako, potem rečeš v redu, koliko je pa tista razlika, ne? Ki bi jo mogel imeti še na stran privrčevano za neko, bom rekel, varno starost. Ne? Drugi ekstrem je, da rečeš v redu, iz tega ne bo nič, ne? Potem pa rečeš v redu, koliko rabim, da bom pa sam, ne? V celoti. Ne? To so zdaj spet ideje, kaj bi bilo, če bi bilo. Ne? Tako da odvisno zdaj od okoliščin posameznika, ja, da rečeš v redu, ne, moramo tudi vedeti, ne, da ti pač rento rabiš, ne, potrebuješ, ko se upokojiš, ne, da likvidiraš naenkrat celoten znesek varčevanja, ne. Tako da ja, za neko recimo, da ne domisliš polovico izpada dohodka, ne, ne, se pravi, da dobiš 50% pokojnine, da je zadnja plača, pa tistih 50% še ta dohodek, verjetno potem smo na redu velikosti, ki si ga omenila. Ne? Se pravi, ne vem, če bi se pri 65 let upokojil, pa za 20 let, ne, bi potem za to podporo, ne, potreboval potem nek tak znesek, da bi po poprečni plači govoriva. Ne? O poprečni. Ja. Pa da vzdržuješ ta standard, ki ga imaš ob upokojitvi. Ne? Ja. Ja, kako bo pa prišla do teh 150 tisoč evrov? Se pravi, rekli smo 10-15% od dati vsak mesec na stran. Kam dati? Pri nas na Manihau vedno poudarjamo, pač, da investiranje ni v bistvu neka znanstvena fantastika, ki bi jo bilo nemogoče usvojiti, ne? Da to vse je neko znanje, ki se ga da v bistvu relativno enostavno usvojiti, pa tudi lahko vsak zelo velik sam naredi tudi na tem področju. Niso pa vsi vešči investiranja, se pa strinjava verjetno, ne? Ja, zato so tudi države, ki sem jih prej omenil, ne, recimo, ne vem, na zahodu, sploh Nizozemska je precej, zato pravim so tudi kulturne razlike. Nizozemci imajo zelo razvit sistem varčevanja za starost v pokojninskih skladih, ne, tako v tem drugem stebru, kjer obstajajo pač za vsak poklic ali pa panogo pač nek pokojninski sklad, pa tudi tret steber, recimo neki Nemci, oni imajo ta pristop varčevanju za starost posebno drugačen. Oni so predvsej bili se zanašali na banke, depozite, pa na življenjska zavarovanja. Ne. Tako da tukaj so tudi kulturne razlike, zdaj pa, ja, kam dat, ne. Zdaj tako, prva stvar je, da rečeš v redu, varčujem dolgoročno. Ne. To pomeni, moj časovni horizont ni 5-10 let, ampak govorimo o 30-ih letih, 35-ih, če začneš pri 30-ih varčevati, ne. In že samo odločitev, da začnemo varčevati tukaj poleg recimo zmožnosti in možnosti, imamo že neke vedenske pristranskosti, ne, ki nam preprečujejo, da se odločimo. Ne. Se pravi, ta status quo. Ne. Aha, če se odločim, potem sem prevzel odgovornost za svojo odločitev, kaj če sem se narobe odločil. Ne. Pa bom obžaloval. Ne. Tako da to je prva stvar, ki jo moramo nekako preseči, tako da to presežemo, kam potem razporediti, ne, se pravi koliko, ne, in kam. Ne. In tukaj spet imamo vedenske pristranskosti čustva, ki vplivajo na to. Ne. Tako da nekako, bom rekel, recept pod narekovaji je, ne, da oziroma prvi steber upravljanja premoženja je vedno razpršitev tveganja. Ne. Ja, to pomeni ne posamezne naložbe, ampak v neko premoženje, ki je relativno dobro razpršeno, govorimo seveda predvsem, ne, na začetku v mlajših letih večji delež tega v delnicah, ne. Potem seveda, ko se staramo, ne, tako so tudi pokojninski skladi tudi narejeni, ne, da se v bistvu ta struktura premoženja premika od bolj tveganih v manj tvegane naložbe, ne. Zdaj pa, kaj so, to načeloma je bila funkcija pokojninskih skladov. Ne? In tudi v bistvu evropska regulativa na tem področju in tudi naš v bistvu spis, se pravi zakon o pokojninskem invalidskem zavarovanju, ne? Ki trenutno je v veljavi, ne? Govori o tem, da imamo pač tudi neke stebre teh pokojninskih skladov. Ne? Se pravi tistega, kot je bilo v tujini, mi smo malo prevzeli to, pa nismo šli v tako zelo fino gradacijo. Se pravi, to bolj agresivni, potem nek sreden, pa potem ti zajamčen, ki je bil pa od začetka najprej, ko so upeljali to pokojninsko vrčevanje, ne, v veljavi. Ne. Tako da temu smo se poskušali malo zakonodajalec pri nas že prilagoditi, ne, in tudi pokojninski skladi, ne, zdaj so to zavarovalnice ali vzemni skladi pusmo, ne, to je pač neka specifika pri nas glede regulacije, ne, ampak ideja je ista. Ne. Naj bi to za vas upravljali z neko nizko, se pravi regulirano v teh pokojninskih skladih upravljalsko provizijo. Ne? Mislim, da je en odstotek. Ne?
za te najbolj agresivne. Ne? Zdaj seveda lahko se odločite, da to ni pokojninski sklad. Ne? Prednost pokojninskega sklada je trenutno tudi v tem, da imate iz naslova tega davčno olajšavo. To vemo, ne? To je pač tudi neka. Tako da to je tisto, kar trenutno mogoče ljudi mentalno, psihološko najbolj motivira, ki so zmožni seveda vrčevati, da vplačujejo to vrstne naložbe. Ne? Seveda to, kar zdaj govorim, velja v predpostavki, da bo tisto, kar smo, česar smo navajeni zadnjih x let po drugi svetovni vojni, tudi v prihodnje nekako držalo. Ne? Zdaj pa, če pogledamo samo lansko leto, ne? To obdobje z izjemno nizkih obrestnih mer, ne? Kot posledica denarne politike, ne? Zadnjih 10 let, je pripravljalo do tega, da so bile obveznice v lanskem letu bolj tvegane kot delnice. Se pravi, so izgubile več vrednosti kot delnice. Tako da te pregovorne, ne, nasveti, aha, delnice so bolj tvegane, obveznice manj, ne držijo vedno. Vedno obstaja neka obdobja, ne, in to obdobje zadnjih 10 let je zelo nenavadno bilo, ker tako nizkih obrestnih mer nikoli nismo imeli. Ne. Zdaj, ali bomo še kdaj imeli, ne vem, ne, ampak imeli je pač izjemno negativne posledice, ne. Na obnašanje, bom rekel, investitorjev in pa tudi na to, kar so ljudje iz tega, ki vrčujejo v bolj konzervativnih produktih, uspeli pač ustvariti. Ne. V bistvu imeli so negativno donosnost. Ne. Tako da, ampak ideja je ta, kje vrčevati, ok, razpršitev, ne samo delnice, obveznice, zdaj seveda mogoče ljudje lahko razmišljajo tudi mogoče o kakšnih drugih naložbah, ki niso nujno vezane na vrednost delnic, obveznic, ali če tako rečem, tudi če smo gremo depozit bančni na vrednost fiat denarja. Ne? Se pravi, vidimo, kaj nam je inflacija naredila v zadnjih pač letu pa pol. Ne? To pomeni, da obstaja tudi mogoče kakšni drugi hramba vrednosti. Ne? Ljudje govorijo dostkrat o kakšnih žlahtnih kovinah, ne? In tako naprej. Kakšni v nepremičnine dajejo, ne? Ampak nepremičnine ima tudi nek svoj lahko vrednostni cikel. Tako da karkoli se že ljudje odločijo, jaz bi rekel, da je razpršitev zelo pomembna, ko govorimo na dolgi časovni rok. Bolj, ko je večja, ko je negotovost, bolj pomembno je, da razpršiš, ker potem res ne veš, ne, kje bo kaj se realiziralo, kje bo kaj udarilo. Jaz bi mogoče sam k temu dodala, da če pa sklepaš kakršen kol finančni produkt, je pa dobro, da pogledaš, kaj je vsebina tega finančnega produkta, ker recimo pri skladih življenjskega cikla je kar nekaj zelo pač takih specifičnih stvari, ki te lahko zelo slabo voljo spravijo, če si jih zelo natančno ne pogledaš. A ne? Ja, to je pa tako, to je pa zdaj drug problem, ne, ki si ga izpostavila, ne, ki pa jaz ga sicer zagovarjam z vidika tega, da rečem, produkta, ki ga ne razumete, ne, ga ne vpisujte, ne vplačujte. Ne. Se pravi, moč razumeti, kaj je tisto, ne, kar ti nekdo ponuja, ne. Če ne veš, kakšna so, bom rekel, izplačila tega ob določenih pogojih, potem se raje tega ne lotevaj. Kar pa pripelje do tega, ne, da potem ljudje, ki nimajo ustrezne finančne pismenosti, ne, potem nekako stanejo, če bi se tega držali, ne, brez česarkoli, ker ne vejo, kaj narediti potem. Ne. Tako da tukaj sicer je pa breme na nekih finančnih svetovalcih, da bi bili seveda toliko odgovorni, da bi ljudem pravilno svetovali, ne. Pri tistem, kar počnejo. Ampak tam je pa problem spodbud, se pravi, kako se jih nagrajuje na tisto, kar prodajajo in podobno. Tako da to je pa druga tema. To je pa druga tema, finančni svetovalci pri nas ni neodvisnih, zelo so odvisni od provizij, ki jih dobijo od finančne panoge. Tako da tukaj treba biti zelo previden, ko ti finančni svetovalci nekaj ponuje. In še ekstra pogled. Jaz mislim, da moraš biti ekstra finančno pismen, ko greš finančnemu svetovalcu po nasvet. A lahko mogoče, bom jaz to enkrat ekstra naredila prav posebej o finančnih teh produktih, prav za pokojninske sklade, to sem res v nulo naštudirala, tako da bi pa tebe mogoče zdaj izkoristila za vprašanje, zdaj si kar nekaj tvegan že omenil, pa mogoče bi šla na to malo bolj aktualno zadevo, geopolitična trenja, to zdaj trenutno, mislim, lahko zelo vpliva na naše življenje, vidimo, da se formirata dva pola, menda, da ta azijsko oziroma trgi v razvoju nekako želijo formirati svojo valuto, smo zdaj videli, ne? In se dogaja ta spopad, vzhod, zahod, razviti, nerazviti, tako da to zna biti zelo, zelo, zelo pomembno vprašanje za naše prihranke v prihodnosti. Ja, drži, ne? Se pravi, geopolitično gledano, ne? Smo bili navajeni zdaj zadnjih toliko in toliko let živeti v nekem popadcu tistega predberlinskega zidu pa razpadu Sovjetske zveze, ne? So imeli občutek, da zdaj smo pa iz nekega bipolarnega sveta, ne,
kjer si imel zahodni po vzhodni blok, ne, prišli v nek multipolarni svet, kjer se bodo pa stvari bolj racionalno dogovarjale in podobno. Ne. In nekaj časa je to vsaj tako navzven delovalo, ne. Se pravi, fokus je bil na integraciji, mednarodni trgovini, pač če sodelujemo, imamo vsi koristi od tega, ne pa če tekmujemo, ne, bla, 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 ne. No, seveda, stvari so se zdaj zapletle tako, kot so se, ne, in v resnici to zdaj, da bi rekel, da ali smo zelo presenečeni na tem, z vidika tega, kar sem prej povedal, ekonomskega razvoja niti ne, ne, ker ti si pač seveda imel si zahod, ekonomsko razvit, potem je seveda Sovjetska zveza, ko je razpadla, Rusija je tukaj prišla, pač si je mogla nekako te rane nekako polizati, ne, in seveda zaradi splošnega vzpona gospodarskega Kitajske in take izjemnega apetita po surovinah, ne, zaradi tega izjemnega razvoja globalnega, ne, so tiste države, ki imajo surovine, seveda prosperirale. Med njimi tudi seveda Rusija, ki se je gospodarsko v tem obdobju seveda potem zaradi tega tudi okrepila. Ne. Tako da imamo seveda zdaj Zahod, Rusija, Kitajska, ne smemo pozabiti tudi na ostale azijske države, ne nazadnje tudi na Indijo. Ne. Indija je po velikosti prebivalstva zdaj prehitela Kitajsko. Ne. Tako da ta, ne, če rečemo, ne, da zdaj pa nismo več v multipolarnem, da bomo v bipolarnem svetu, mislim, da ne držiš. Vedno smo v multipolarnem svetu, kjer se te interesi niso, po moje, nikoli niti bili toliko prični, koliko se je zelo kažejo skozi to politiko neki ekonomski interesi. Ne. Se pravi Kitajske, glede na Rusijo, napetosti Kitajske napram ZDA in podobno. Ne. Tako da to seveda lahko generalno, zdaj, če gleda finančni sistem, ne, vpliva pravzaprav na to, kar sem že prej omenil. Ne. Ali bodo stvari v prihodne, ali smo še vedno v isti porazdelitveni funkciji. Se pravi, ali so stvari tudi v prihodne, se bodo donosnosti, gibanje cen, delnic, vrednosti, premoženja, delovanje trga obnašajo enako kot v preteklosti. Ne. Tako da to je eno izmed tveganj. Ne. Se pravi, vidimo samo, kaj je, ne, recimo izbruh koronavirusa, ne, naredil, ne, globalno, ne, s temi, bom rekel, zaprti in kaj se zgodi, ko se globalno gospodarstvo ustavi, ko se dobavne verige ustavijo. Ne. Tako da vse te disrupcije, se pravi, ki lahko do katerih pride tudi zaradi vojen, ne, in ta vojna lahko seveda eskalira, ne, lahko peljejo seveda v, ali pa bodo vodile v novo razdelitev nekih kart in tudi v želeva panoge, ne, v različno, bi rekel, položaj različnih panog. In to se lahko čez noc spremeni. Ne. In tukaj ne vemo pravzaprav dobro, kaj se bo zgodilo. Kdo reče, da ve, jaz mislim, da ne ve. Lahko pač samo neke nasvete prodaja. Ne, ne vem pa, koliko lahko tukaj kakšnega tehnega povemo. Ne. Težko, če pa po do kakšnih takih zelo velikih konfliktov prišlo, pa mislim, da bo ta zadnja skrb, kaj bo z našimi delnicami. Ne. Mislim, takrat bo... Ja, takrat, ko je izbruhnil koronavirus, je dejansko res se zgodil ta strmi upad, recimo temu 35% upad na delniškem trgu in potem je bila strma rast navzgor, tako da smo imeli zelo tak hiter upadec in vzpon. Ne. Ampak ja, ja, ti si bila posledica potem spet ukrepov centralnih bank. Ne. Tako da tukaj zdaj, po mojem mnenju, to, kar je pač posledica teh ukrepov centralnih bank zadnjih desetih let kvantitativnega lajšanja in emitiranja, bom rekel, tolikih zneskov pod narekovaj, se pravi denarja v sistem, ne, se ne nazadnje more tudi kazati nekje potem v manjši vrednosti tega denarja, se pravi višji inflacije, ne, in pa predvsem v nekih izjemno porušenih razmerih med finančnim sistemom, finančnimi trgi in realnim gospodarstvom. Vem, da se ti mudi, ampak bi te rada samo še vprašala, glede na to, da sva zdaj omenjena disrupcijo, vse možne novitete omenil, se tudi zeleni prehod, to je nekaj, kar bomo zelo veliko fokusa imeli na to v prihodnosti, spremenil se bo način dela, govori se o štiridnevnem delovniku, a se še reče štiridnevni delovnik, tednik, tednik, zmer pozabil. Delovni teden, štiridnevni delovni teden. Potem govoriva o umetni inteligenci, o robotizaciji, naj bi celo davke plačevali roboti, tak je bil predlog enega našega državnega sekretarja, tako da je kar veliko nekih zadev, ki se bo zgodilo v prihodnosti. Mogoče lahko še to na hitrco pokomentirava. Ja, se strinjam. To je tudi izjemna disrupcija. Ne? Zaenkrat je še ta razvoj umetne inteligence
ne reguliran. Ne. Sej prejšnji teden je bilo tudi neko odprto pismo, ki ga je celo Elon Musk ne, podpisal, kljub temu, da je pač investitor v OpenAI, ne, da je bilo potrebno zdaj to malo ustaviti, pa videti, pač neka pravila igre določiti. Ne. Zdaj pa tako, vsaka recimo revolucija tehnološka, ne, seveda na novo premeša karte. In tukaj pravzaprav bo vsekakor do tega prišlo. Ne. Prva stvar je, da bo veliko poklicev, ki danes, pravi veliko dela, ki ga danes opravljajo ljudje, postalo v bistvu, lahko nadomestili bomo z uporabo umetne inteligence. Se pravi, treba razmišljati, kaj s tem ljudmi potem narediti. Ne. Druga stvar je seveda potem to, kar si menila, ne. Koga zdaj obdavčiti. Ne. Če ljudje manj delajo, ne, pa stroji več delajo, zdaj, kdo ima v lasti te stroje, kdo ima v lasti to umetno inteligenco, se pravi kapital. Ne. In zdaj tukaj se vrnemo pa na to zgodbo lahko, ki ni nova, ne. Ta zgodba je stara. ZDA, če pogledamo ZDA, pa se vrnem prej na poglabljanje svetovne trgovine. Ne. ZDA so veliko število podjetij, ne, se pravi ne ZDA, ampak podjetja sama so proizvodno, pravzaprav offshoring naredimo, se pravi, so prenesla v države, ne samo ZDA, tudi v Evropi, kjer je v bistvu la proizvodnja cenejša, manjša, tudi bolj blaga, mogoče neko regulativa z vidika pravic delavcev, okoljevarstvenih zahtev in podobno. Ne. Kaj se ti potem zgodi? Ne? Te ljudje, ki so prej delali v teh podjetjih, ne, v bistvu nimajo zdaj več, recimo zgubijo službe, nimajo dohodka. Ne? Ali morajo najti novo službo, če ne najdejo nove službe, nimajo dohodka. Se pravi, naš sistem temelji na potrošnji. Če ti nimaš potrošnikov, kaj ti pomaga, če nekaj proizvajaš, če nimaš komu prodati. Ne? Zdaj seveda, agregatno gledano, to ni problem, če ti na nekem tujem trgu najdeš potrošnike. Pač ljudje doma ne bodo trošili, bodo pa nekje drugje. Ne? Tako da ta disrupcija, kar hočem povedati, je, ne, mora upoštevati tudi skrajševanje delovnika in tako naprej, ne, da še vedno ti rabiš ljudi, da bodo nekaj potrošili, da boš ti lahko te storitve, proizvode prodajo, če ostane sistem tak, kot je. Če pa govorimo o novi redefiniciji družbenega sistema, se ne nazadnje ljudje so včasih delali 15 ur na dan, 12 ur na dan, 6 dni na teden, ne? Danes govorimo o tem, da bomo celo 4 dni na teden delali po 8 ur, ne? Ja? Ampak to ne prije z tega, da bomo zdaj pa nekje druge prihranili, ker bomo ljudi manj plačali. Ne? Še vedno rabiš potrošnika, ne? Še vedno rabiš, bom rekel, zadovoljnega volilca. Ne? Če se zdaj vrnem na ta politični vidik. Ne? Tako da ta disrupcija bo zahtevala novo definicijo teh družbenih odnosov. Ne? Kdo kaj financira, kdo prispeva v neke javne storitve, če imamo državo, ki zagotavlja veliko obseg javnih storitev in podobno. Ne? Kaj bo pa iz tega na koncu prišlo, pa se izcimilo, pa mislim, da trenutno noben ne ve. To si zelo lepo povedal, to, kdo so, v bistvu, da moraš imeti fokus tudi na potrošnike. A ne? Zdaj, če pogledava na Japonsko, ona, tam imaš starejšo populacijo, ki so čisto popolnoma drugačni potrošniki, kot recimo generacija, ne vem, X ali pa Z ali pa še mlajši, ne? Tako da to zna biti zanimivo spremljati tudi v prihodnje. Že eno je struktura potrošnje, druge pa zmožnost potrošnje. Zmožnost potrošnje, ja. Ja. Se strinjam. Ok, kakšni so trendi oziroma kakšno bo življenje, ko se boš ti upokojeval? Pojma nimam. Pojma, res, pojma nimam. Ne? Res ne vem. Upam, da manj stresno. veš kaj, predvsem tako bom rekel, kakšno bo življenje. Lej, jaz mislim tako, največ, za kar smo lahko hvaležni, je seveda zdravje. Ja, veš, ne, ker potem pa ostale stvari, ne, ker zdaj, če si bolan, pa imaš tudi ostale probleme, ne, v smislu, ja, veš, vse, ja, bolezen je eno, nisi zasrečen, tudi da biti bolan danes je lahko tudi drago, ne, seveda, ne, to je druga tema, ne, seveda, zdravstvenih storitev, ne, tako da, lej, ko sem jaz upokojil, predvsem upam, da bom zdrav, evo, to je moja, bom rekel, edina želja, no, vse ostalo pa potem bom pa nekako že zmašil. To je zelo taka lepa zaključna misel, mogoče bi samo dodala tukaj, da sem se pogovarjala s 95-letnim menedžerjem Alešem Mižigojem, ki je povedal, da je v bistvu njegova največja investicija pravzaprav zdravje, on je še danes kar precej zdrav pri svojih letih, tudi v bistvu zelo možgani mu tudi kar precej dobro delajo, no, moram iskreno priznati, da je bil zelo zanimiva debata z njim, pa mogoče še to, rekel je, kar si omenil srečo tudi, ne? Rekel je, to je tudi ena taka lepa misel njegova, da je bil vedno po malem srečen. Tako da celo življenje je bil, ja, po malem srečen, tako da zdravje in sreča. Ja, ne veš, kaj je kura, kaj je jajc, ne? Mislim, da srečen človek je zdrav človek, po drugi strani pa tudi zdrav človek srečen, tako da ne veš, kaj je prej, ne? Ampak je boje predvsej povezano.
Super. Najlepša hvala, Igor, za debato. Mislim, da sva kar nekaj zanimivih tem odprla. O tej temi bomo definitivno še govorili na Manihau, tako da iskrena hvala, da si bil danes gost. Z veseljem. Hvala za povabilo, pa še kdaj. Dragi poslušalci in gledalci, poslušali ste Manihau. Ne pozabite, Manihau je z vami tudi 20. aprila v živo v Kristalni palači. Skratka, poslušajte Manihau, ne bo vam žal in lep pozdrav.